Zucker mir Baru. Zucker mir Baru. Zucker mi... Živjo, cukr mi je padel. In najboljš, da gremo nekaj dobrega spečt. Kaj pa? Čokoladen krem brule kolač. A bo simpel? Ne preveč, ampak bo pa čaroben. Ok, kaj to pomeni? To je simpel. Lej, vzela bova čokoladen biskvit, ga zlila v pekač, dala čez krem brule in pol v pečici, se bo obrnil na glavo. Ja. Gremo peč to. Kolač popolnoma ohladimo, kakšno urco dve bo trajal, preden ga vzamemo iz pekača. Jaz sem ga dal pa čez noč v hladilnik, v tem primeru ga pa namočimo še v vodno kopel, preden ga jemljemo ven, sam tako, da se karamela malce stopi. Pa z nožem gremo v robovih in sedaj trenutek resnice. Tada! Čudovito!